Živja! Živja, otroci! Sicer še veselo živimo v poletnih počitnicah, ampak se pa vseeno počasi že bliža prvi šolski dan in takrat bomo mi dobili še enega, kaj? Šolarja! Ja, tako da bo treba pripraviti šolski torbi in zato vam za vaju spet en izziv. Ja, te listke bova vlekla. Tako ja, na teh listkih je napisanih par ugank oziroma namigov, da bosta potem v trgovini ugotavljala, katere potrebščine si morata poiskati. A kaj pa kar mi se znamo? Tako nekak ja, tako da evo, tole bomo vzeli s sabo in gremo v Spar. Sem katalogu videla, da imajo kar pestro izbiro tudi Sparovih znank, Creative in Spar Office, pa tudi po zelo ugodni ceni, tako da gremo prečekirati. Tole je dobro, ko ima veliko predalčkov. Evo, pa začnimo. Maj boš prvi listek zvlekel. Pa ti bo Jaka prebral. Kaj piše? Pobriše sledi, bo šolarček na papirju, svinčnikom napako naredi. Kaj bi bilo to? Vederka. Ja. Vederka, ja. Ajde, Peta si vsak eno poiskat. Bom kar te vzem, ko sta dve skupi. Mami, jaz bi te dve. Evo, Maj že vleče naslednjega. Evo, Majči. Z motivom živali. Nekaj, kar so živali. Karkoli. Naprimer. Ana, ti boš še tega dinozaurja. Ja, ja, kam že naslednjega, preberi. Nekaj za stopala, za hitenje po šolskih hodnikih. Cepati! Sem res moj grob. Neba je ne mudra. Kjera barva bo pa zdaj? Kaj piše? V notranjosti je bel in črtast. Ja. Zvezek je črtast. Ja, tako, črta zvezek. Tega s temi črtami ti rabi. Ja, pa tega bomo. Ok. Ale, Luka, poglejmo, kaj piše. Meri centimetre in razdaljo. Meter! Meter, maj, ravnilo rabiš, a ne? Ja, ravnila, ja, ali pa geotrikotnik. Ja, poškar ta komplet. Jo, itak bom dva ali pa tri rabo. Ali to je tako, se ne zlomi? Ja, to je ta. Rumeno bi? Ja. Evo, vse je pri vrhu. Ne? Preberi. Še, poskrbi, da so svinčniki vedno dobro nabrušeni in pripravljeni za pisanje. Ok, s čem nabrusimo svinčnik? Šilček, ja. Mami, jaz bom tudi modrga. Pa je zelenga. A ti še? Nekaj v barvah maurice. Barvice so maurične. Barvice. Flomastri, vodinke, karkoli. Tele imajo. Še zadnji listek. Kaj ti še? Pri likovnem pouku jo potrebuješ, da lahko skulpture in kipce izdeluješ. Glina! Glina, ja. Ali pa ono, kaj še nekaj podobnega? Das masa, recimo. Ja, tole imajo. Kjero barvice? Belo? Belo, ja. Pa smo uspešno napolnila šolski torbi, tudi da sem zdaj pripravljena za šolo, ne? Ja, je že komi čaka. Jaz tudi. Super. Drugač imajo pa sato široko ponudbo šolskih potrebščin tudi v Sparovi spletni trgovini. Uspešen vstop v šolo želimo tudi ostalim šolarjem, da takrat pa le izkoristite preostanek počitnic. Adijo! Adijo!